1,5 bova pri Francu Jeraju. Ta nama bo pokazal svojega 6-kolesnega ljubljenca, ki ima čisto na vrhu maske srebrno zvezdo. Že zdajle se veselim in vem, da bo v redu. Jeraj je od svojega 10. leta navdušenec nad Mercedes-Benzovimi Langhauberji, zadnji 2 desetletji pa je ponosen lastnik dosledno obnovljenega primerka. Pri Mercedes-Benzu so med drugo svetovno vojno izdelovali tovornjake po Oplovih načrtih. S proizvodnjo so nadaljevali že konec leta 1945, a 4 leta kasneje so tovornjake posodobili in jih opremili z dizelskimi motorji. Sprva so jih označevali po nosilnosti od 3250 do 4500, potem pa so oznake spremenili v 311, 312 in 321. Moč motorjev so postopno povečevali od 90 na 100 in ob koncu serije na 110 konjskih moči. Ja, zakaj sem si ta avto želel? Ko sem bil še mali otrok, 10 let star, ga je oče kupoval, ne? Pa ga takrat ni kupil, meni se je pa prirastel k srcu in ko sem bil star 50 let, sem si ga prvošel nabaviti in obnoviti. No. To je to. Preden je Franc dopolnil 50 let, je na Rakeku našel Langhauberja v dokaj slabem stanju. Obnova je bila resen projekt, ki ga je zaupal stricu Tinetu. Ta je začetek 60. let že sestavil tovornjaka iz Mercedesovih, Manovih, Tamovih in Büsingovih delov. Ta je bil ključavničar, stric, on je bil pa šofer, je pa v Žitu vozil kamion in on je delal cele dneve, brat je hodil pa popoldne pomagati. Ne? In v 3 letih sta ga naredila. Tam okoli leta 63 je začel on z njim voziti in včasih je bilo važno samo, da imaš ti kamion. Stric je z obnovo zaključil v 2 letih. Lahko bi bil hitrejši, a je Franc zaradi obilice drugega dela prepočasi nabavljal rezervne dele. Za svoj 52. rojstni dan se je Franc že vozil z Mercedesom in od takrat je klasični tovornjak z motorjem pred kabino, ki mu po domače pravimo kljunaš, ves čas v voznem stanju. Jeraj je začel kot avtoprevoznik, z leti pa je ugotovil, da je preutrujen in preveč časa z doma. Na začetku 80-ih je s tole Tatro, ki je še vedno pri hiši, začel novo poglavje podjetništva. Sedaj imajo v družinskem podjetju Dvig d.o.o. zelo sodoben vozni park in vrhunsko opremo za dvigovanje tovorov. Sinova sta direktorja, žena ureja finančni del, Franc se je upokojil, a ostaja prokurist. Kljub številnim obveznostim, Franc proste trenutke z veseljem izkoristi za vožnjo z njemu tako ljubim Langhauberjem in pri tem resnično uživa. Kako tudi ne bi, saj starega tovornjaka do obisti pozna. Le kako se lepo suče. Ko da ni mehanski. Prvo šaltanje je bilo lepo. Malo je bilo peska. Očitno kar počasi. Vzvratna ogledala so miniaturna in že pri hitrosti 50 km/h se zdi, da bo tovornjak vzletel, temu primeren pa je tudi hrup. Vožnje s tem starčkom ne moremo primerjati s sedanjimi tovornjaki. Super, brutalno. Menjalnik ni sinhroniziran, namesto na vzmetenem sedežu voznik sedi na klopci, gretje in zračenje kabine pa sta primitivna. Smo že doma.
Toda ta model je bil v 60. letih in še desetletje kasneje med našimi vozniki izjemno priljubljen. Nekateri se ob vožnji z njim še danes naježimo od ugodja. Če bi ga vozili vsak dan, bi bili občutki prav gotovo drugačni. Seveda, saj zasnova tega tovornjaka sega v čas pred drugo svetovno vojno. Če upoštevamo to dejstvo, pa je Mercedesov Landhuber še vedno prva liga. Super! Čez uro in pol bova pri Francu Jeraju. Ta nam bo Ali pa daj le snemaj. Pa snema. Ja, okej. Gremo še en krog. Čak, zdaj. Ja. Jan poslan, tole je 50. Super, brutalno. Vrem za vrem dela.